Pozdravljeni. Pred kratkim je Zgodovinsko društvo Ormož pripravilo predstavitev dveh strokovnih publikacij Zgodovinski zapisi številko 17 za leto 2020 in številko 18 za leto 2021. Poseben gost prireditve je bil doktor znanosti Ivan Rihtarič iz Radencev, ki je predstavil svojo novo knjigo Franc Rihtarič od resnice do mita. Znano je, da Zgodovinsko društvo Ormož že več kot 20 let raziskuje lokalno zgodovino. Vsebino bogate ormoške zgodovine skušajo zainteresirani javnosti približati skozi različne dogodke, predvsem pa s publikacijo Zgodovinski zapisi. Tako so konec februarja predstavili že 17. in 18. številko Zgodovinskih zapisov. Ja, obe številke skupaj v bistvu prinašata okrog 200 strani vsebine, 16 avtorjev in prav toliko prispevkov. Tudi tokrat so z nami sodelovali ljudje različnih poklicev, različnih znanj, ki na svojstven način seveda raziskujejo našo ormoško in potem tudi preteklost bližnjih krajev. In veseli smo, da smo lahko povabili zraven tudi študente in tudi dijake, kajti tudi zadnji omenjeni so sodelovali z nami. No, verjamem, da ste si v tem času, kar izhajajo Zgodovinski zapisi, nabrali veliko izkušenj. Je to to, kar ste si zadali nalogo, torej, da se na nek način oživi zgodovina Ormoža in okolice? Ja, tako je. V Zgodovinskem društvu se zares trudimo vedno znova, da bi predstavili osebe, ki so morda premalo krat omenjene ali pa sploh niso bile še dosedaj omenjene. Tudi predstavljamo seveda kraje, zgodovino, tako da smo vsi, ki smo v samem Zgodovinskem društvu, se zato izredno trudimo, tako da vsakrat znova te svoje prispevke seveda zberemo in predstavimo v naši strokovni publikaciji Zgodovinski zapisi, ki izhaja vse enkrat letno, sicer pa seveda pripravljamo tudi druge znanstvene simpozije, okrogle mize in druge prireditve. Ste morda po tej poti iz pozabe torej oživeli kakršnokoli osebo, ki je bila po krivici zapostavljena, pozabljena, pomembna oseba v Ormožu? Ja, ne samo v Ormožu, tudi drugi, na primer prispevek, ki ga tokrat predstavljamo tudi v eni od teh dveh številk, se nanaša na primer doktorja Jakoba Ploja, ki je bil tudi eden izmed ustanoviteljev čitalnice v Ljutomeru. Potem tudi omenjamo doktorja Ariberta Brodarja, ki je bil zelo znan vinogradnik Ormoža in pa okolice. Prav tako so potem tudi predstavljene na primer osebe, ki so delovale predvsem na kulturnem področju, na Kogo oziroma na Svetem Bolfenku pri Kogu, tako da je kar nekaj teh oseb, ki jih tudi predstavljamo v teh dveh številkah, ki jih bomo danes predstavili. Verjamem, da v tem času že pripravljate najbrž 19. številko. Ja, počasi bomo pristopili tudi k temu. Sicer pa izdajate letno ene zgodovinske zapise. Tako je, eno številko je. Vsi članki v Zgodovinskih zapisih so običajno obogateni slikovnim gradivom, kar jim daje še posebno vrednost. Drugi del prireditve pa je predstavljalo predavanje zgodovinarja doktorja znanosti Ivana Rihtariča, ki je predstavil pestro življenje zadnjega Slovenca obsojenega na smrt, roparja Franca Rihtariča, rojenega leta 1919 v Očeslavcih pri Gornji Radgoni. Ja, to je znanstvena monografija moja četrta in sicer govori o Francu Rihtariču z naslovom Franc Rihtarič od resnice do mita. Moram pa takoj povedati, da pač nisem njegov
sorodnik, slučajno se enako pišava. Knjiga je nastala v času pandemije. Imel sem veliko srečo, da sem dobil fizično možnost pogledati več kot 2000 dokumentov. Vse to bom danes v tej knjigi predstavil. Gre pa za možakarja, ki je znan na širšem področju, bom rekel, Prlekije, Prekmurja, Štajerske, Bizeljskega, Podravja in celo na krapinskem področju. Njegova usoda pa se je potem pač končala konec oktobra leta 1959, ko je bil kot zadnji Slovenec obsojen na smrt in pravzaprav kot zadnji Slovenec potem tudi ustreljen. Usoda pa je bila takšna, kot je to tudi v sodobni zgodovini, da tako velike ribe, kot na primer Adolf Eichmann ali Bin Laden ali še kdo drug, nimajo groba. Namreč on je bil v okolici Maribora ustreljen, nima pa groba. Zakaj ste pa dali taki naslov tej monografiji Od resnice do mita? Po vašem mnenju, glede na to, da ste kar veliko raziskovali, torej kot pravite, ne, dejansko ste, kar je bilo tudi potrebno, koliko bi naj Franc Rihtarič torej bil mit in koliko je resnice? Ja, to so dokumenti deloma iz Arhiva Republike Slovenije, iz fonda UDBE, on je bil tudi član UDBE, kot bomo danes čuli, in pa seveda iz sodnega procesa na okrožnem sodišču v Mariboru. Seveda dokumenti UDBE so takšni, da so, da je v njih resnice, polresnice, morda leži, podtikanja. Sodni proces je pokazal zelo zanimive zadeve in seveda ob koncu se niso mogli izogniti temu, ampak brez posebnih komentarjev presojam, da je celo vrsta mitov, legend o njem tudi na tem ormoško-podravskem območju, če povem samo eno tako zadevo, ne, da so starši otroke strašili, ne, Rihtarič gre, če ne boš priden in tako dalje in tako dalje. Se pravi, to je bila generacija ljudi, ki so danes stari tam od 60 do 70 let ali malo več, ki se teh zadev spominjajo. In na prireditvah, na predstavitvah, današnja bo že 14. pa še jih nekaj na programu že določenih, zvem pravzaprav manj resnic in pa več mitov, tudi takih neverjetnih oziroma takih, ki so res mit in ne resnica. To pomeni, da se tudi vi, ki ste dejansko torej raziskali njegovo življenje, še učite o njem, še torej na vsakem tem predavanju, predstavitvi, slišite kaj novega? Ja, slišim celo, sem dobil stik z možakarjem, takrat njegovim bistvu sošolcem na kmetijski šoli v Mariboru, oziroma tistem tečaju, ki sta bila potem skupaj na mladinskih delovnih akcijah graditev prog v Bosni, kjer bi Franc ne bil celo priden, pohvaljen, celo udarnik, pozneje pa pač nekaj udarili v njega, kot pravimo, in je hitro začel pač tiste akcije izvajati in ga je to sveda potem prevedlo pač do tistega konca, kot sem že povedal. Verjamem, da v tem času raziskujete dalje, še koga imate recimo v obdelavi od takšnih pomembnih, znanih, torej ljudi? Ja, ravno sem v bistvu končal, okoli 100 strani bom tipkopisa in pa seveda potem ogromno še dokumentov bom dodal, fotokopij za fanta iz okolice Radenc, Hrastje Muta, Viktor Jurkovič, ki je pa bil vodja ene bande, tako je namreč oblast takrat imenovala nasprotnike države, ki so se združevali v ilegalne skupine in je ta fant potem bil vrel ali ne obsojen na smrt pri in ustreljen, star komaj 21 let, en mesec pa 5 dni, kar je seveda v tistem času režim novi komunistični, kot piše v dokumentih, pač se bal pravzaprav vseh poskusov, predvsem na vasi, ne, kjer je seveda bila
agrarna reforma, ker je bila obvezna oddaja, ker je bilo dokaj težko življenje in tako dalje. In seveda ljudje so potem se tudi na tak način organizirali in pravim, dokumenti so. Danes naravno z eno poti sem še govoril z sorodnico enega od teh soobtoženih in tako dalje. Bile so zaplembe teh sodelavcev, ki so jim pomagali v bistvu sorodnike, kar pa se je potem nekako šele verjeli leta 1997-1999, komaj končalo s tem, da so bili vsi po vrsti oproščeni tistih sodb iz leta 1949 in tudi seveda dobili odškodnino vrnjeno zemljo in še druge zadeve. Tako da ne da mi miru, da ne raziskujem še naprej. Zanimivi zgodbi o roparju Francu Rihtariču so prisluhnili člani zgodovinskega društva in zainteresirani občani. Publikaciji zgodovinskih zapisov 17 in 18 pa sta še vedno brezplačno na voljo v avli grajske pristave. Ormoški župan Daniel Vrnjak je z domačim komunalnim podjetjem konec februarja podpisal gradbeni pogodbi za modernizacijo cest v letu 2022 ter za ureditev prometnih površin pri Ormoški vinski kleti. Prva investicija bo zaključena jeseni, urejanje ceste in vodovodov v naselju pri vinski kleti pa ob koncu poletja. Vsakega takšnega podpisa pogodb smo v Ormožu veseli, saj občini prinašajo modernizacije ali novogradnje. Urejanje cest pa je za občane še vedno velikega pomena. Podpisuje se danes pogodba, se pravi, za modernizacijo cest v občini Ormož v letu 2022. Zdaj izvajalec je komunalno podjetje Ormož skupaj z cestnim podjetjem Ptuj. Zdaj vrednost sama pogodba je 746.477,32 evrov, kjer pa se obnavljajo se prave tako javne poti kot lokalne ceste v vseh krajevnih skupnostih naše občine. Tako da verjamem, da bodo vsa dela končana pravočasno in da bomo že se pravi v jesenskem času letošnjega leta se vozili po obnovljenih, moderniziranih, ki je tudi na novo asfaltiranih cestah po naši občini. Tako da iskrena zahvala komunalnemu podjetju Ormož za prijavo, iskrena zahvala že izvajalcu za korektno delo naprej, tako da verjamem, da bomo dobro sodelovali, dobro delali in da bomo to investicijo pripeljali pravočasno v skladu z pogodbo gradbeno tudi do konca. Hvala lepa, gospod župan, za zaupanje. Potrudili se bomo, da bo posel korektno izveden. So problemi, tako kot ste sami rekli, z materiali, z delovno silo, ampak če smo delo prevzeli, bomo ga tudi mogli izvesti. Hvala lepa. Gre za skoraj 4 km cest oziroma 12 odsekov. Lahko na odseke navedemo. Zdaj v krajevni skupnosti Velika Nedelja se bo modernizirala javna pot v Mihovcih, v krajevni skupnosti Miklavž je javna pot pri samem Miklavžu, v krajevni skupnosti Ormož se bo se pravi modernizirala javna pot Pušenci, krajevna skupnost Podgorce delamo dve javni poti v Strijancih, krajevna skupnost Kok, obnavljamo lokalno cesto Kok, tam se bo tudi poleg modernizacije ceste tudi uredil se pravi sam plaz, saniral sam plaz, v krajevni skupnosti Venkovci pa se pravi v letošnje leto modernizirajo kar 7 odsekov, to se pravi gre se za odsek v Lahoncih, 2 v Venkovcih, 1 v Žarovincih, 2 v Malem Rebrovniku in 1 v Pavlovskem vrhu. Izvajalec domače komunalno podjetje trenutno na območju občine Ormož izvaja 4 projekte. Gradnjo čistilne naprave, vodovoda, kolesarske steze in gradnjo parka ob avtobusni postaji.
Uredilo pa bo tudi prometne površine in komunalne priključke na preostalih zemljiščih pri Ormoški vinski kleti, kjer nastaja novo stanovansko naselje, za kar so pogodbo podpisali v nadaljevanju. Zdaj sama investicija skupno je v vrednosti 233.143,22 €, brez davka, s tem pa da v tem, če je malo bolj specifično obrazložen, je pa namenjeni 167.649,22 € za cestno in pa javno razsvetljavo, potem pa še za vodovod, za izgradnjo samega vodovodnega sistema v tem delu naselja, pa namenjamo 65.494 € brez davka. Gre za pomembno investicijo, gre za pomembno širitev tega naselja in jaz verjamem, da bo marsikatera družina tam našla svojo mesto. Veseli pa nas ze strani občine Ormož, da je polno gradbišč tudi tam odprtih, da se tudi na tistem delu Ormoža razvija stanovanjska gradnja. Prva investicija bo zaključena jeseni. Urejanje ceste in vodovoda ter ostalih komunalnih vodov v naselju pri Vinski kleti pa ob koncu poletja. Predstavniki občinskega odbora Nove Slovenije Ormož so še vedno ogorčeni nad potekom februarske seje Ormoškega občinskega sveta, ki je potekal virtualno. Kljub mnenju Ministrstva za javno upravo, da je sklicevanje sej občinskega sveta nadaljavo v času, ko več ni razglašena epidemija, nezakonito. Na to temo so minuli petek sklicali tiskovno konferenco. Že na sami seji 24. februarja je dr. Simon Kolmanič, vodja svetniške skupine Nova Slovenija, uvodoma opozoril, da je seja sklicana nadaljavo v nasprotju s četrtim odstavkom 35. člena zakona o lokalni samoupravi. Saj je sklicevanje sej občinskega sveta nadaljavo v času, ko več ni razglašena epidemija, nezakonito. Predlagal je, da sejo prekinejo in jo skličejo na novo s osebno navzočnostjo svetnikov in tako zadostijo zakonskim določilom. Kljub obrazložitvi župana in direktorice občinske uprave, zakaj seje kljub navodilo Ministrstva za javno upravo ni bilo mogoče sklicati v živo, sta svetnika Nove Slovenije sejo obstruirala. Drugi svetniki pa so sejo potem izpeljali do konca. Tudi župan je na seji pojasnil, da odločitev ni bila enostavna, da pa je glede na okoliščine seja nadaljavo bila najprimernejša. Na malo pojasni, ne? Saj tudi na to temo ste tudi zahtevali sejo statutarne komisije, katera je se pravi zadevo obravnavala in prišla do zaključka, da so vsi sklepi veljavni in pa ni nobenega pomisleka okrog tega. Bi pa vam samo eno zadevo povedal. Ne? Verjetno se ne, že pred sklicem same seje občinskega sveta, ne? So določeni svetniki imeli željo kljub temu, da smo odbore sklicevali v živo, da se skličejo preko Zooma, smo to upoštevali. Bili so v stiki z okužbami. Eno imamo danes občinsko svetnico tudi, ki se je opravičila zaradi tega, ker je okužena. Tudi v prejšnjem tednu so naši zaposleni občinske uprave so dobesedno točke pripravljali od doma, ker smo imeli večino tistih zaposlenih, ki so bili ključni pri pripravi gradiva, okuženih. V občini Ormož še vedno beležimo večje število okužb in strani sklicatelja župana se mi zdi glede na vse okoliščine, ki sem jih sedaj povedal. Tudi konec koncev torkov kolegi, ki smo ga imeli sklicanega z vsemi občinskimi svetniki, kljub temu, da vi razlagate, da je tam kao da se dobiva koalicija, ampak se vedno vabljeni vsi smo se nekako dogovorili, da še se ta seja tudi se pravi nekako izpelje nadaljavo. Kar se tiče seje pred to sejo, smo tudi upoštevali želje svetnikov, tudi svetniške skupine. Če sem lahko natančen, svetniške skupine gradimo prihodno skupaj,
kateri so takrat sami izrazili, da takrat glede na stanje epidemije, glede na vse, če se lahko skliče seja, se pravi, nadaljavo. Smo šli nasproti, smo upoštevali. Jaz še enkrat povem, da naša sejna, se pravi, soba občinskega sveta v gradu ne omogoča, se pravi, še vedno primerne daljave, se pravi, meter, meter pa pol, ampak smo dobesedno natlačeni v tisti sejni sobe, tako da glede z vidika varnosti samih vas, spoštovane svetnice in svetniki, predstavniki medijev, tudi zaposlenih, pogledajte, koliko nas je danes prisotnih preko Zuma, koliko se pravi zaposlenih občinske uprave bo danes obrazložilo vse te točke, je nekako smotrno, da še to sejo izpeljamo na, se pravi, preko videokonferenčnega orodja. Jaz še bi vseeno povedal, da kljub temu, vse te najave, tudi medije, ko so pisali razno obrazložitve ze strani ministrstva za javno upravo, bi povedal nekaj. Ministrstvo za javno upravo še nam vedno določa, da naj delamo čim več od doma. Da naj čim več zadev odpravljamo od doma. A po drugi strani, pa bi 20 oziroma 25 ljudi sedelo v sobe, v sejni sobe, ki enostavno ne omogoča dovolj velike razdalje, glede na to, da tudi naše seje ne trajajo eno uro, dve ure, ampak da trajajo več ur. In glede še enkrat, glede na varovanje vašega in pa našega zdravja, je odločitev takšna, da se ta seja še, se pravi, nekako je sklicala in da se izpelje nadaljavo z uporabo spletnega videokonferenčnega orodja. Mnenje župana je potrdila tudi direktorica občinske uprave Milena Debeljak, ki je obrazložitev tako zaključila. Naprej. Se pravi, odločitev je bila sprejeta na podlagi obstoječega stanja okužb in pač nevarnosti bitve. Je pa takrat pač na statutarno upravni komisiji bilo rečeno, da naj povprašamo pač ministrstvo za javno upravo in navedemo, se pravi, vsa ta dejstva, se pravi, da ni možno zagotoviti zadostne razdalje, da je določeno število ljudi, velikost prostora, potem aktivne okužbe v občinski upravi, da pač si naj pridobimo mnenje. Pač mnenja še nismo prejeli, ampak glede na to, da pač so ti razlogi, kot sem jih navedla, dejansko je prevelika nevarnost, da bi sedaj izvedli sejo v živo. Še enkrat povem, stanje kljub temu, da se vse skupaj odpira, še zdaleč ni tak vredo, kaj se tiče, se pravi, samih zaposlenih v občinski upravi in pa tudi nekaterih svetnikov in svetnic v občinskem svetu. Glede opravičil in pa glede dodatnih zahtev, da se iz žive seje odborov, se pravi, organizirajo Zume. Zato, če ima tudi kakršen koli občinski svetnik dvom o tem, kar sem povedal, sem tudi pripravljen dati, se pravi, zadevo na glasovanje, oziroma, če ne, bi nadaljevali, se pravi, po samem dnevnem redu. Je kakršen koli dvom? Če ne, bi nadaljevali z delom, to, kar si tudi občina Ormož zasluži, da se dotaknemo vsebin pomembnih za razvoj naše občine, naših točk in pa da sprejmemo tiste sklepe, ki so odločilni za napredek naše občine, tako da tudi treba konstruktivno delati, vprit naših občank in občanov in zadeve peljati, tako kot si to tudi sami želijo. Ampak predstavniki občinskega odbora Nova Slovenija so prepričani, da svetniki o tem, kako bi naj seje potekale, ne morejo odločati. Kajti to bi pomenilo, da se v bistvu odločajo o tem, ali bodo spoštovali zakon ali ne. So izpostavili v petek in pojasnili vzrok za sklic tiskovne konference. Želimo namreč na taki način sporočiti javnosti zadeve, s katerimi se ne strinjamo. Jaz pa moram reči, da sem kot predsednik občinskega odbora pač to zadevo toliko vpletene, ker so tam v občinskem svetu naši svetniki. In tisto, kar je mene pri tej zadnji zadevi prizadelo, jaz sem si ogledal namreč naknadno samo sejo občinskega sveta, je recimo bilo to, ne, da je župan svetnikoma, ki sta opozorila
na zakonsko sporen način opravljanja sej prek videokonference, ima je gospod župan kot varo zakonitosti dal lekcijo, ne, in ima rekel, ne, to me, moram reči, ziritiralo do konca. Srečno in uživajta v popoldanskem sončnem vremenu, bolj važna je vsebina za razvoj naše občine, mi pa bomo nekaj naredili prid občine. Jaz sem si se jo pogledal, ne, to se meni zdi nemogoče. Ne. Župan bi mogel, če ga je že skup z občinsko upravo poloma, pa če je imel težave, s katerim je opravičiva sklic na takšen način seje, glede na to, da imajo že dolgo, ne, dopis ministrstva, kaj je pandemija končana, in da morajo biti seje občinskega sveta se voditi tak, kak zakon ustava Republike Slovenije in zakonodaja predvideva. Se pravi, to gre za to, da občinski svet ni zadeva, ki bi se tikala samo občinska uprava, župana, pa svetnikov. Ne? Občinski svet je konec koncev zadeva, ki se tiče vseh nas, ki smo volilci, ki smo volili občinski svet. In občinski svet je nam odgovoren, ne župano, pa občinski uprave. Ker tako so zdaj te naše seje prek videokonferenc, niti ne veš, če so svetniki prisotni, lahko je prisoten bilo kdo, pač se doma konekta, gre na Zoom, ne? Ni rečeno, da je to tisto. Niti videokamer nimajo, tako da jih ne vidiš. Ne? Večinoma vsi seveda sedijo doma v toplih prostori, pa ne treba nekaj iti, pa zato dobijo isto senino, kak če bi mogli nekom iti. Kaj pa se tiče dogajanj, to pa ljudje seveda ne vemo. In to je tudi po moji oceni glavni razlog, da se pač v občini Ormož to na takšen način sklicuje, pa da zaključim tisto, kar me je posebej ziritiralo, češ, župan, mi smo oblast, vi pa nam nič ne morate. To je, verjte, bi skoraj rekel, zdaj, ko doživljamo to zadevo v Ukrajine, ne, bi rekel, da so to neki mali diktatori, ki pa rastejo velike. Ne gre. Če je nekaj zakonsko in če je minister na to upozora, potem ne moramo se delati, da je to vredek. Ni vredek, ne. Zdaj pa jaz ne bom problematiziral odločitev, ne, ker je bilo rečeno, da je ta seja bila nujna. Ne. Na tej seji ni bilo nič nujnega. Na tej seji so bili cela vrsta odlokov, ker je država zakonom spremenila sestavo svetov zavodov, ne, in so imeli eno leto, moj odsaj, tako je to popravijo. Ne. Da se pač spremenila struktura, ne, s čimer pa šole itak niso zadovoljne. Edina točka pa je bila naknadno vložena, to pa je, mislim, da tretja dopolnitev DIP-a za krožno kolesarsko pot na Svetinja, tako da nič od tega, kar je tam v vabili pisalo, ni bilo tak nujno, da se je mogla seja na vrat na nos, ne, sklicati, češ, nimamo za dosti velikih prostorov, ker bi lahko svetniki sedeli ločeno, nimamo, vsi drugi imajo, mi pa ne, tako da. Evo, toliko z moje strani, jaz sem zaradi tega razloga sejo sklical, čutil sem se dolžnega v obrambi demokracije, da pač Nova Slovenija nekaj naredi, pa drugo tak ne moramo narediti. Povedati pač tako je to neprav. Ne. In še tam to povem, te pa dam Kolmaniče besedo. Ni pa prvič, da je župan obračunal z dr. Kolmaničem kot vodjo svetniške skupine. Ni prvič. To se dogaja permanentno. In supam se trdite, da je poleg dr. Kolmaniča pa gospod Cenka sta najbolj aktivna svetnika, ki gradivo predelata, ki ga prečitata, preštudirata, ki imata svoje pobude in zaradi tega, ker si upata povedati svoje mnenje, doživljata pač bi rekel tak en frontalni, agresivni napad pa zasmehovanje. In s tem se sveja Nova Slovenija ne strinja in bomo vedno in posod, ko bo SDS to delala, to na glas povedali in opozarjali pred takšnim načinom dela. Pa se lahko vsi drugi v občinskem svetu s tem strinjajo, mi se ne strinjamo. Jaz upam, tako bote tudi pokavljski to, kar sem zdaj povedal, kar nekaj od tega pokazali. Tak, izvoli. Svoje mnenje sta tako na tiskovni konferenci dodala tudi občinska svetnika dr. Simon Kolmanič in Jožef Cajnko. Med drugim sta povedala. Gre torej za nevarno igranje z
zakonitostmi naših sej, našega dela. Svetniki nikakor nimamo pravice in pristojnosti, da bi odločali o tem, ali lahko neke zakone v tej državi spoštujemo ali ne, dokler je zakon takšen, je takšen, ga je treba spoštovati. In v bistvu, ko pa bo zakon drugačen, pa seveda bomo ravnali spet po zakonu. V tem trenutku, ne glede na to, če je svetnikom všeč, v končni fazi tudi meni je delo nadaljavo pravzaprav čisto normalno, ampak če zakon tega ne predvideva, potem pač tega ne moremo narediti na tak način. Glavni razlog za to obstrukcijo je kršenje zakona s strani župana Vrbnjaka in njegove pomočnice Debeljakove. Seja je bila sklicana za četrtek 24.2.2022 z obrazložitvijo. Občina si pridržuje pravico v primeru izboljšanja epidemioloških razmer sejo organizirati v živo. Ta obrazložitev sicer niti ni bila potrebna, se je Ministrstvo za javno upravo že 17. junija 2021 vse župane obvestilo, da zakonski pogoji za izvedbo sej občinskih svetov nadaljavo s koncem epidemije niso izpolnjeni. Po tem datumu ni ovir za sklic klasične izvedbe seje občinskega sveta. V tem trenutku na občini na mnenje Ministrstva za lokalno upravo še čakajo. V nadaljevanju pa še prispevka iz kulture in športa. Snežana Vindiš, ljubiteljska slikarka in članica Ormoškega likovnega društva Likudo, je v sodelovanju z muzejem Ptuj Ormož, enota v Ormožu, minuli četrtek in petek v prvem nadstropju grajske pristave na ogled postavila svoja likovna dela iz cikla Telesa in slike z naslovom Čarobnost rdeče niti. Zakaj takšen naslov razstave, se je dalo ugotoviti prav kmalo. Snežana Vindiš je prve korake v svet likovne umetnosti naredila s oljnimi barvami na platnu. Upodabljala je motive iz narave in že njena prva dela so dala slutiti, da medicinska sestra, ki je upokojitev dočakala v Ormoškem zdravstvenem domu, skriva v sebi slikarski oziroma risarski talent. Kot članica likovnega društva Likodo se je sproti izobraževala in se udeleževala likovnih kolonij, kar je služilo izpopolnjevanju njenega talenta. Zadnje leto jo je navdušila grafika in prav takšnih del je na razstavi bilo največ. Snežana, koliko slik ste postavili danes na razstavi? 55. To je kar lepa številka. Kdaj so nastajala ta dela? Pa to, ta grafika je v času moje upokojitve zdaj, v enem letu 45, ostale pa so od prej. Kdaj ste pravzaprav začeli se ukvarjati z likovno umetnostjo? Kot vidimo, ste prišli na poseben žanr oziroma grafika imenujete ta vaša dela. Ja. Pa to sem tak slučajno začela. Z enim modelom, ki sem videla, prosila, če lahko poslikam tisto osebo. Njegove slike tu ni, zato ker pač je preveč osebna, pa nima dovoljenja, da je objavim tako javno. Ampak pol pa sem videla, da mi to gre. Te pa sem pol iskala tako priložnostne modele, da lahko narišim. Je to vaša prva takšna samostojna razstava? Ja, prva je. In mi je drago, da je to v Ormožu, zato ker so tu nestale se. Razstava nosi naslov Čarobnost rdeče niti. Črno oziroma sivo-bele risbe imajo kaj malo rdečega, kar jim daje poseben čar in jih dela prepoznavne. Na vsakem je neki rdeči mali dodatek, pa tu sem potrudila sem se, da tudi en rdeči trak izdam skoraj na vsako sliko. In kaj načrtujete v budočnosti? Boste kar nadaljevali? Pa ja, zdaj bom marca, 8. marca šla na en tečaj, tak da bom na Ptuju, tak da bom videla,
kako bo to šlo naprej. Treba se malo več učiti. Ja, izobraževanje je seveda zelo pomembno tudi pri takšnem delu, ne? Ja, seveda. Tudi jaz sem samo amater. Nisem končala nobeno šolo. To je pač naravni talent, pa vaje. Dejali smo, da je to prva vaša razstava, samostojna. Kje ste pa že sicer razstavljali? Pa nisem, posebej mogoče ena ali dve slike na kakšni koloniji, to je bilo vse. Planiram pa zdaj konec aprila, začetkom maja v knjižnici Ormož, da bo z drugo malo tematiko, ampak podobno. Zopet je lesa. Iskrene čestitke. Hvala. Snežani Vindiš tako načrtov ne manjka. Njeno umetniško izražanje je dokaz, da za novi korak v življenju nikoli ni prepozno. Sploh, če pride čas, ko lahko mirno izraziš svojo nadarjenost in jo tudi v obliki ene takšne razstave deliš z javnostjo. Ena najboljših strelk v Sloveniji, domačinka Urška Kuharič, se je v nedeljo z reprezentanco vrnila iz strelskega tekmovanja za svetovni pokal, ki je potekalo v državi faraonov v Egiptu. Iz Kajra se vrača polna odličnih vtisov. Po slabšem začetku tekmovanja z zračno puško navdušuje odličen zaključek z malokalibrsko puško, kar pomeni prvo osvojeno zlato v ekipni konkurenci 3x20. Urška seveda neutrudno trenira dalje. Obiskali smo jo na ormoškem strelišču še eno zlato medaljo v njeni strelski karieri. Slovenska ženska ekipa z malokalibrsko puško je namreč v ekipni tekmi v trojnem položaju zasedla zgodovinsko prvo mesto. Vodile so že po kvalifikacijah, nato pa so Urška Kuharič Leže, Živa Dvoršak, Kleče in Klaudija Jerovšek stoje v borbi za zlato medaljo po izjemno izenačenem finalu premagale ekipo iz Združenih držav Amerike. Na tej tekmi je tekmovalo 15 ekip. Konkurenca je bila kar močna. Zdaj, v bistvu, to tekmovanje je... Ta svetovni pokal je potekal na strelišču, kjer bo oktobra potekalo svetovno prvenstvo. In strelcev je bilo ogromno, v bistvu so vsi prišli malo stestirati strelišče, finalno dvorano za potem svetovno prvenstvo, ki je v bistvu vrhunec te sezone. Tako da je bila res, konkurenca je bila močna in še posebej zaradi tega, no, smo zelo zadovoljne in ponosne na ta dosežek. No, vsekakor se torej na tem mestu zberejo potem vsi najboljši strelci na svetu. Za kakšno tekmovanje pa je pravzaprav zdaj konkretno šlo v Kajru? To je bil svetovni pokal. V bistvu na sezono se odvijajo ponavadi 4 svetovni pokali, 4-5 svetovnih pokalov. In na teh svetovnih pokalih se zbirajo točke. Točke potem veljajo za finale svetovnega pokala, ki se izvede na koncu sezone. In v bistvu je to eno tekmovanje, no, na katerem lahko potem tudi kaj zaslužiš. Nasploh je pa, so pa ti ne še zdaj, po svetovnem prvenstvu, ki bo potekalo oktobra, se pa ti svetovni pokali, na teh svetovnih pokali tudi zbirajo točke, ki pa potem več jih zbereš, više si na svetovni lestvici in več imaš možnosti za udeležbo na olimpijskih igrah. Na olimpijske igre so še verjetno vedno tvoje sanje, ne? Ja, mislim, pač treniram, tekmujem, na vsakem tekmovanju v bistvu imaš, no, nek cilj, neke želje, zato se tudi trenira, zato se tudi dela. V bistvu olimpijske igre so konec koncev le še pač ena dodatna tekma, ampak vseeno je pa pač to neko tekmovanje na najvišjem nivoju in ja, mislim, normalno, da so tudi olimpijske igre eden izmed mojih ciljev. In v kakšnih disciplinah ste tekmovali sedaj vse v Kajru?
V Kajru se je najprej začelo tekmovanje z zračnim orožjem, torej prva tekma je bila individualna tekma z zračnim orožjem, potem je sledila ekipna tekma z zračnim orožjem, potem čez nekaj dni je potekalo individualno tekmovanje z malokalibrskim orožjem in pa ekipno tekmovanje z malokalibrskim orožjem. Torej, streljalo se je z zračno puško na 10 metrov in z malokalibrsko puško na 50 metrov. In kako si zadovoljna s končnimi rezultati, če seveda sedaj odmisliva zlato medaljo za ekipno tekmovanje? Vseeno nekako na teh tekmovanjih še vedno največ pričakujem z zračno puško, tudi zaradi tega, ker s tem tudi največ treniram. Žal se mi nekako ta dva tekmovanja z zračno puško nista preveč posrečila na tem svetovnem pokalu. Nekako se nisem enostavno počutila najboljše na tistem strelišču in zaradi tega bil tudi rezultat malo slabši. Nasprotno, potem z malokalibrsko puško, še vse na tem ekipnem tekmovanju, če sem čisto iskrena, nismo pričakovali takšnega izida. Namreč pač s to ekipo se že kar nekaj časa trudimo narediti nek preboj na tej ekipni tekmi, že 2-3 leta. Pa nekak nam ni uspelo. Mogoče se prebiti iz prvega dela med prvih 8 ekip v drugi del, ampak tam smo pa ponavadi se nismo vrstile naprej za boj, za medaljo. Tudi to tekmo vzele bolj kot za trening, ampak ja, pač enostavno se nam je vsem poklopilo, vse tri smo odstreljale vrhunsko, oba dela v bistvu. Prvi del smo končale na 7. mestu, potem prvih 8 ekip se uvrsti v drugi del in tam smo pa suvereno v bistvu zaključile na 1. mestu in potem na tej podlagi smo šle v boj za prvo mesto z Američankami, ker smo pa jih tudi premagale in potem obranile to prvo mesto. Bravo. In kakšni so vtisi iz Egipta na splošno? Kako dolgo ste bile tam? Vse skupaj smo, s vsemi treningi, vsemi tekmovali, smo tam ostale 10 dni. Mislim, strelišče je, bom govorila bolj o strelišči, ker se mi zdi, da je to zame sedaj najpomembnejše. Strelišče je super, na zračnem strelišču je svetloba odlična. Zdaj, pogoji v tem mesecu marcu so bili na malokalibrskem strelišču dokaj dobro. No, dobri, ni preveč pihalo, tako da se je dalo odstreljati v redu, ampak zdaj bomo pa videli, no, kako bo pa potem to oktobra. Par stopin bo topleje, ne bo prevroče, tako da to je že dobro. V glavnem, nasploh gledano je bil Egipt ok. No in kaj te čaka sedaj, recimo, potem do naslednjega svetovnega prvenstva? Bo tudi v Kajru? Torej. Ja, svetovno prvenstvo bo tudi v Kajru, na istem strelišču. Ta sezona je precej dolga, no, dolga in težka, natrpana z različnimi tekmami. Zdaj najprej me čaka Evropsko prvenstvo z zračnim orožjem, na katerega se odpravimo že 23. marca, tako da zdaj potekajo priprave z zračno puško. Potem pa sledijo, v bistvu je vsak mesec nekaj, ali svetovni pokal, ali Grand Prix, tudi evropske igre so enkrat med zmes, maja ali pa junija. In pa še nekaj teh vojaških tekmovanj, na katerih bom streljala z velikim kalibrom. Ampak nekak ja, je pa vse priprave, vse tekmovanja so načrtovana tako, da potem sledijo temu svetovnemu prvenstvu, ki je na koncu sezone, to je oktobra. Urška, iskrene čestitke, zelo ponosni smo na te seveda in je še kakšno medaljo, ne, ti želimo oziroma vrsto medalji. Hvala lepa. Jaz se bom seveda maksimalno potrudila. Pripravljamo se vsi pač po svojih najboljših močeh. Zdaj, pogoji z
za treninge z malim kalibrom pač so zame takšni, kot so. Nažalost, nimam nekje bliže strelišča za trenirati, da bi lahko to nekako najboljše skombinirala treninge z zračno in z malim kalibrsko puško, ampak mislim, po izidu iz Kajra se... sem pač res še bolj motivirana tudi za treninge s tem z malim kalibrom, tako da bom se potrudila po najboljših močeh. Izkazalo se je, da je po skoraj dveletnem tekmovalnem premoru strelišča zasedlo nekaj novih obrazov. Rezultati so močno napredovali. Slovenske strelke in strelci pa, kot je dokazala ženska ekipa z malokalibrsko puško, ostajajo v samem svetovnem vrhu. Tako, poslavljamo se z besedami strelke Urške Kuharič in se le poskušajmo potruditi po svojih najboljših močeh. Za zdravje, dobre medsebojne odnose in mir. Malo športne vztrajnosti vedno prav pride. Želimo vam vse dobro, pridružite se nam spet čez teden dni in srečno!